Spoštovane gledalke in gledalci, ponovno lepo pozdravljeni v novi oddaji Vse, kar ste želeli vedeti v teorijah zarot, a niste upali vprašati. Naslov je res nekoliko dolg, zato včasih tej oddaji damo tudi podnaslov Pošteno odkrivanje resnice. Namreč oddaja je namenjena ravno temu, da se nekatere teme, ki jih glavni mediji in tudi, bomo rekel, med ljudmi, teme, ki se ne dotikajo samo teh banalnih, vsakodnevnih reči, ampak ki posegajo globlje v naše življenje, tako bom rekel na državni, še bolj pa na globalni ravni. In tokratna oddaja vam obljubljamo, da bo prav posebna, saj nam je uspelo v goste povabiti človeka, ki združuje marsikaj v eni osebi. Torej gre za duhovnika, ustanovitelja medija, odgovornega urednika, raziskovalnega novinarja tudi, upam, da me bo v tem potrdil. Namreč gostujemo človeka, ki si je upal v času, ko so drugi molčali, spregovoriti glasno tudi o teh tako imenovanih tabu temah ali o teh teorijah zarot. Toplo pozdravljam gospoda Zorana Kodelo. Lepo pozdravljam gospod Bernard in tudi vsi vaši gledalci. Karkoli že, ne, gotovo se vseh teh letih, odkar je TV Exodus, slišite seveda pohvale, kritike, lahko beremo, vendar naj se gre za vaše zagovornike ali nasprotnike, nečesa vam pa ne more vzeti, pionirstva na tem področju v Sloveniji, bi se strinjali, tu ste sejali ledino oziroma orali ledino. Ja, vsekakor, to je dejstvo, to je resnica. Na nek način vsak, ki gre za Bogom, mora služiti. Jaz sem razmišljal o različnih stvarih še pred tem, in sicer o nekem domu duhovnih vaj, pa o radiju, ki je bil pravzaprav preko malo, vedno se nekaj komplicira življenje, bil potem bistvo se ni uresničil. In potem o televiziji. Ne? Tako da, ko sem dobil prve neke uradne odgovore, tudi strani mojih nadrejenih, je bilo rečeno, da umakni se, ne veš, kaj se spuščaš. Ne? In to presega vse škofije v Sloveniji. To je projekt, ki presega vse škofije v Sloveniji. Takšen je bil uradni odgovor, ne, potem pač se odkud potem ta odločenost, razvijala. Ta trdna volja, ne bom rekel kljubovati toliko volji nadrejenih, ampak biti prepričan, da imaš prav, da je tudi to del Božje volje. Ne. Kaj je bil tisti motiv vendarle slediti? Ste samo želeli neko, bom rekel, otroško, mladostno sanjarenje o medijskem nastopanju, ali pa je to, ne vem, nekaj globljega, podajati resnico, širiti Božjo besedo tudi zunaj cerkve. Kaj bi rekel? Se pravim, jaz osebno sem prepričan, da je Jezus Kristus resnično rešitev za vsako življenje. In da je to rešitev za nas, za Slovenijo, za ljudi. In ko sem videl to možnost, recimo to nišo na nek način, sem jo podprl. Seveda so bile negativne sile tudi na delu, da bi to zaustavile, ampak enostavno se je pokazalo, da je to mogoče in sem potem še naprej. In ko sem razmišljal, sem rekel, da samo če po Mariboru recimo postavim, ne, sem jaz izpolnil svojo recimo željo ali svoj navdih, da bo to tisto, kar si želim. To pravi, gre za oznanjenje evangelija. In dejansko sem hotel to, če tudi nam sedaj to najbolj ne uspeva, da bi ljudje, ko odprejo Exodus TV, zvedeli nekaj o Bogu, da bi bilo o Bogu program in pa tudi informacije za njih, da bi jim služilo. Tako naj Exodus TV naj služi. Ne? Žal sem sedaj, moram priznati, da imamo tudi neke reklame, če kdo odpre, pa pridete neke reklame, ne, pa, to ne vem, pa ne vem, nimam toliko poguma, da bi rekel teh par tisoč evrov, kar nam dobimo s tem, da
bomo ukinili, pa bo res samo Bog. Ne? Toliko vere pa nimam. Da bo že Bog tudi za tiste tisoče evrov. Tu vse vemo, kako je zdaj s tem tržnim prostorom za nas majhne medije, da je včasih res konec koncem težko, težko najti. Kako dolgo je zdaj že potem TV Exodus? Ja, Exodus TV ima letos 15 let. Že 15 24 let. Ur programa. To je kar. Ja. Vi ste pa starejši. Ja, tako. Samo, ja, kot televizija, ja, tam zdaj že nekje 30 let, vendar se je pa vaša, ste bolj profilirani, ne? Kljub temu pa širite ta svoj program, ne nazadnje tudi za to vdajo, o kateri bova malce več govorila na robu znanega. Ampak samo še mogoče pred tem predno ugrizneva res bolj v to jaboko teorije zarot in zakaj tudi televizija Exodus ste se odločili, da greste v tej smeri. Zakaj samo ime Exodus? Exodus za dva pomena. Moj osebni pomen, ko eno taki dogodek, sem imel, sploh še nisem vedel, kaj to pomeni. Bil sem recimo mlad, pa zgubljen, ne, iz nekega trplenja sem jaz pravzaprav prišel k Bogu. Ne, iz trplenja takrat se spomnim, sem poslušal pač, ne vem, vse te sataniste, ko jih imamo mi zdaj na Exodus TV, they sold their souls for rock, ne. Te sem jaz poslušal. In potem pa mi je eden dal eno ploščo, tiste vinilke so bile takrat, z von Karajanom in je bila gor klasična filmska glasba, lepa glasba, iz filma Exodus. In tisto je bilo za mene tako fascinantno, vse tisto sporočilo, te melodije Exodus, da sem se jaz takrat začel jokati. In nisem vedel zakaj, da ga se jaz jočem, ne, ob te glasbe. Ne. V bistvu je pa to film o tem, kako se Judje zaradi Božje obljube vračajo nazaj v sveto deželo. In to je bil en taki moj dogodek kasneje, ko sem videl, da je to pravzaprav Bog, sem se spomnil na ta dogodek, ne, moj osebni, ne, tisto tako neko. Bog je že naprej nekaj računal, ne vem, kak je to. On je bolj pameten, kot smo mi, ne. No in druga stvar je pa to, ker Exodus pravzaprav pomeni rešitev iz sužnosti, ne. Ja. To je zelo osebno ime tudi, našo televizijo. Rešitev iz sužnosti, v kateri sem jaz bil, oziroma človek je, iz Egipta, ne, in postaješ potem Božji sin, se pravi, iz suženstva v sinovstvo. Tako. Je pravzaprav Exodus, je nova zaveza in sicer je Velika noč. Ne. Velika noč je zmaga nad zlom. Torej gre za isto tematiko, sicer v stari obliki, tam je egipčansko služenstvo, tu pa Velika noč, Jezusovo vstajenje. Ne. Exodus je to. Ne. Na ta način nisem še nikoli razmišljal, mi je pa zelo všeč, ker zdaj tudi razumem, ne, dejansko sem razmišljal, ali je zdaj tisti dogodek potovanja Izraelcev, ne, iz Egipta tako zaznamoval, ne vem, vaše teološko razmišljanje, ampak recimo, najprej sem poslušal enega apologeta katolištva, krščanstva in je rekel, katerakoli druga religija zagovarja, ne moremo reči, da slabo moralo, neko boljšo moralo. Krščanstvo pa ne toliko samo bodi bolj moralen, bolj etičen, ampak zagotavlja Exodus, prehod iz smrti v življenje. To je pa edina vera, ki to obljublja. Ne? Tako da zdaj, ko ste rekli v bistvu, da je to ta velika noč in da je to prehod, s tem smo mi dobili novi Exodus, tako, to mi je čudovito. Drugače pa, tudi jaz sem krval pod kožo, oziroma kot mlad sem tudi jaz poslušal, ja, dejansko satanistične hard rockerje, heavy metalce in še zdaj se težko uprem, skušnjavi. Tudi jaz še kakaj ne poslušam. Recimo, to je genialno, ne? Ja, seveda, vse to hočem poudariti, ne, da če je sam Jezus priznal, da vlada temu svetu hudič, in še nekaj, boste potrli, pa potem bi še z roko malce nadaljeval, da tega sveta ni moč razumeti brez onostranstva. Torej, dogajanja na tem svetu, brez metafizike, brez tega, kaj je duša, ali je večnost, kaj je bit, kaj je Bog, se ne da razložiti to, tudi dogajanja v današnjem času na Zemlji, mislim, na tem planetu. In to sem rekel, to je tako, kot da bi poskušali ribi, ki je v morju, razložiti, kako je v puščavi, kako je visoki gor. Ne gre.
Se strinjate, da je en pogoj, da je mogoče ravno tudi ta eksodus, ta prehod iz to stranstva v ono stranstvo, da ga mi že čutimo, spoznavamo, sprejmemo, pogoj, da bi ta dogajanja na svetovni sceni lažje razumeli že danes? Za mene, ker sem potem po srednji šoli bil v neki službi, ampak potem sem se odločil, ko sem bil krščen pri 18-ih, ne, oziroma takoj, ko sem 18-ih spomnil, pri 19-ih sem bil krščen, moje neko spreobrnenje, klic k Bogu, sem nekaj časa bil v službi, potem sem pa rekel, tako zdaj pa konc s tem, ker sem hodil na razne duhovne vaje, nekako duhovno sem se poskušal, bi rekel, orientirati, skoncentrirati, pozicionirati v Bogu, sem pa rekel, od zdaj naprej, zdaj pa konc s tem, rekel, zdaj pa želim študirati, zdaj pa grem študirati in bom študiral tako dolgo, dokler ne bom vse ali pa vsaj dovolj razumel, kaj se pravzaprav dogaja na tem svetu, kaj je tukaj, zakaj sem tu, kako je to, kako je ono, tisoč vprašanj sem imel. Ne? In to je bil neki moj prvo krščanski seveda razvoj, dalje pa tudi razvoj v tem razmišljeno, hočem priti do tega, kaj je tu na tem svetu, kaj se tu dogaja, zakaj je to vse narobe, po domače povedano. Ne? In dejansko, tako kot ste vi, mislim, edino pravilno tudi postavo to vprašanje, ni je nobenega rešitve in ne odgovora. Brez Boga. Brez Boga. Nobenega odgovora ni. Vse se konča v nekih trapastih teorijah, ki imajo polno luken, polno nekih brezveznih trditev ali pa kar trditev nekih aksiomov iz lufta in je potem najbolj elegantna rešitev za vse skupaj in tudi paše naši duši in tudi logiki. Je Bog. Kot stvarni, kot apsolutni začetek, ki mora biti, kot pravi že Aristotel oziroma kasneje Tomaž Akvinski, ne, nujno bitje. Tisto, tako. Mora biti na Bog na začetku, drugače nič ne moreš razložiti, nobenega slučaja. Ne. Recimo zdaj pravi kvantna fizika, pa je dosti bolj butasto kot ta naša vera tudi, ne, ampak tudi osnovana na logiki, da je Bog. Njihova trditev je, da je svet nastal iz nič in to slučajno. Zakak nazaj, kje pa so zdaj tu vse skupaj te logične premise, ki bi naj prepeljala slučajno in iz nič, mislim. Ja, nažalost je celo tu sodeloval pri tek Big Bangu teoriji jezuit Lemaître, francoski znanstvenik, duhovnik seveda, ki, ampak tega so se zdaj držijo kot pijan plota, sicer se že sesuva tudi v sebe ta, ker ne. Ja, samo to še dopušča na nek način Boga, Big Bang, ne? Zato je pa duhovnik, Boga. Ja. Zato je zelo je najbliže, všečna, tako. Zaenkrat je še najbliže, ne? Ja, danes pa imamo imela, neče ste videli, oddajo z gospodom Srečkotom Šorlijem, ravno o tem, ali je Big Bang pravljica, ne, to smo, zato jaz sem zagovarjal še vedno veliki pok, oziroma, ker je, dejansko je pa tudi najbliže nam. Ja, seveda, mislim, se našem nam, predstavi, umu, oziroma, ja. Nam vernim, recimo. Ne. Tako, sicer, ja, kreacijo ex nihilo, ne, dejansko iz nič se človek, mislim, Bog lahko ustvari iz nič brez tega, da bi nekaj, ampak dobro, to bo vam mogoče, to bo vam imela, ampak stvari, to so težke. Ja. Drugače, ne, sem pomislil na to, kar piše Pavel Efežanom, mislim, da v 6. poglavju, ne, da naš boj se ne bije proti človeku, proti krvi in mesu, točno, ampak proti duhovnim oblastem, sferam, ne, tiste oblasti moči in prestoli, ki so proti pa, in ti, seveda, da angeli in ti navdihujejo tudi ljudi, ne, zato nikoli, pravim, meni ni sovražnik človek, ker se zavedam, da je tudi lahko samo orodje v nekih drugih rokah. Recimo to, da se bo potem s tem roku malo zaključila. En preznani egzorcist, verjetno ga oba poznava, Chad Ripperger, ameriški, je rekel, ne, John Lennon, on si je, se je marsikdo prodal dušo, ampak on je rekel za 20 let slave. In točno na 20 let ga je tisti potem ustrelil, ki ga niti ne vedel zakaj, ker je bil njegov oboževalec, pa ga je pred tem še za avtogram prosil dan ali dva, zdaj je prišel iz zapora. In prej spoh ne vem, zakaj sem to naredil. Se pravi, tale Chad Ripperger, tale res svetovno znani egzorcist, je rekel, ja, bil je, ta človek je bil orodje za tisti dan, da se je ta pogodba ta, se je dopolnila. Ne? In
vi imate dosti, zato pa recimo včasih, ko upevajo, ne, John Lennona, ne, imagine, there's no people, mislim, zamisli si, da ni ver, da ni nebes, da ni greha, ne, kako je lahko to stvar miru? In potem imaš tudi, so rekli, naj pogledam, pa še nisem bom pa preveril, David Bowie, njegova zadnja pesem, ne, da se dejansko odreka Kristusu. Ali pa so imeli Sympathy for the Devil, ne, so imeli Rolling Stonesi. Jaz sem tudi poslušal recimo prav The Cult, ena najlepših, najboljših skupin še zdaj poslušam, ima prav Cult in tudi ima Kozla z Rogovi enkrat na albumu. To so vse ti, ampak potem vidiš, da je to seveda hudič ima prste vmes in nekaj razlagati samo z faktorjem človeka je težko. In to, kar mi je oče rekel, ne, da so še se včasih učili kot, bom rekel, tisto versko resnico, da je moralni zakon nad vestjo. Tega ni, ne? Ker če ti, to, ko ste rekli, če Boga odstraniš, potem ni avtoritete razen mojih želja, mojih trenutnih razpoloženj, kapric, kakorkoli, ne? In potem seveda lahko si začnem dovoljevati stvari, ki jih sicer, če bi priznal Boga, bi se jim podredil, ne? To je pa zdaj vse dovoljeno. Kot pravijo, anything goes, vse se da, ne? Ja. To je ključna oseba za, recimo, kaj se tiče roka, je Aleister Crowley. Ne? Ja, Aleister Crowley, Marcelo. Le Cepelini so bili pri njem. Pa... Cepelini, ja, vsi so bili. Vsi so, ja. V Beatlesih je tudi on gol. Točno, je eden od najpomembnejših fac, ki so jih oni dali na tisto. Ja. Sergeant Pepper, mislim, da so... Ja, ja tako, dvojni album. Ja. No, ampak on je Aleister Crowley in on je bil mak, ne? On je htio biti antikrist. Točno. Na koncu je naredil samomor. Ja, ne? On je inspiriral vso to, se pravi, vso to rock glasbo, ampak njegovo glavna ta premisa ali zakon, ne, pravi, naj ti bo zakon to, da delaj, kar hočeš, ne, da ni zakona. Zgodi se moja volja, to je oče naš. Mi molimo, zgodi se moja volja in je to oče naš. Ne, tako da on je to, zdaj pa to vsi večkrat ponavlja in dejansko je, ker imamo mi za celo serijo tisto, smo imeli There's Souls for Rock. Mnogi, zdaj sem naravno videl Lady Gaga, ne, ker ti ne moreš priti v javnost, če ne greš v obredje. Točno. Če se ne iniciraš. Ne. Vsi igravci, vsi znani, cel kup je talentov, pa igrajo po garažah, ja, ne morejo pa nekamor priti, ker oni niso potrebni. Moraš za sabo imeti producente, super glasbenike, aranžere, promotarje, seveda. Samo preko obreda. A seveda. Pravijo, da je neka meja, do nekaj milijonov te mogoče pustijo, potem pa ne prije, da če si zelo uspešen, ampak tudi že to je težko verjeti, ne, recimo. Lady Gaga, da tisto končam, je rekla, da obžaluje, da je dala svojo dušo, to imate zdaj tisto sliko, da je dala tem elitam, ne, ki pa so obredne, satanistične na nek način. To ne morejo biti, ja, seveda da je žal. Ja, se Bog, gospodar tega sveta, ne, obljublja pač darila temu, ki jih, se to mar se kje potem povedano že tisto, kar je Tom Cruise igral tudi v tem filmu z Nicole Kidman, oči široko odprt, ali kako je, Eyes Wide Shut, mislim da. Shut up. Ja, so mar se kaj vem povedal, ampak pa se niti ne skrivajo dan danes preveč že, ne. Se imate igralce, kaj je že on igralec, vse bi ga vedel, je celo se zahvalil za pultom Satanu. Ja, ja. Bradley Cooper. Ne vem, kako mu je pravi ime, ampak tale, ki je igral za čudovite filme. Sposoben igrati, ne. In tu potem tudi recimo tam, ko je še ona, ko je bila, ko se je ukvarjala tudi z transcendentalno meditacijo, ne, igralka, ki je potem Jacku Nicholsu rekla, ne, takrat si pa kanaliziral, channeling. In tudi recimo Plant, Robert Plant, ko je od Led Zeppelinu rekel Stairway to Heaven oziroma te, je rekel, saj ne vem, je bil kar channeling, ne, se pravi po tem navdihu. Tako da jaz tudi verjamem. Je to imaš tisto reverno sporočilo, ja. Stairway to Heaven, I have to live for Satan. Ja. Tam je isto noter, on pa je bil tako nor.
Plant je zgubil svojega otroka v takih nesrečah in ker se on ukvarja, on je kupil tisti grad, ko je bil Crowley, tam delal tiste satanistične obrede. Tako, sam s tem zdaj se njemu tudi obrača, ne? Ker koliko vem, ne vem, če ni njegova zdaj partnerica žena, mislim, da je, nisem sigurno evangeličanka, da ga poskušajo. Ker jaz sem nekoč poslušal, ne, da ta Faustovska pogodba s Mefistom, ne, da v bistvu, ne moreš prodati duše, ker duša ni hudičeva in niti ni tvoja, ker je Božja. In ne moreš niti prodati. Lahko te pa hudič prepriča, da ti to misliš, da je tako. In potem je dejansko v efektu, da ti misliš, da si izgubil dušo. Ker ti jo dejansko nikoli nisi niti mogel prodati. Mislim, zdaj smo malo zašla v eno zanimivo temu, ampak toliko mimo grede, da vendarle tudi, če Lady Gaga se spreobrne, Bog daj, da ja, pa Kate Perry je isto rekla. Alice Cooper, ne vem, koliko je to pa, res. Ne? Pa Kiss, grupa The Kiss, ti so itak, ja, The Kiss. Oh, ti so bili zelo, Simpson. Se spreobrne. Ne, pardon, ta dvom, da se bo spreobrnil. Ja. Ampak Alice Cooper se pa je, ne? On je za Ala Christian, ima neke kitarske oči, uči kitaro, mladino in pravi, da je to rešito, da tisto ni. Drugače pa on sin pastorja. Ne? Ja, sej, dosti krat je ta, povem, da vam zdaj gledalcu zamrilo, vem, tudi The Korn, ko so zelo hard bili, ta je tudi zdaj se mu zgodilo. No, kao. Ampak to nekaj nakazuje, vendarle tudi, bom rekel, bomo šla kar na naslednje vprašanje, ker v svoje oddaje, ne, mimo grede to na robu znanega, ste se tu pri Pomišaku kaj, Hrvatov, gledovali verjetno. Ja, se diši, ne. Ja. Samo s tem, da ni, mislim, on dela eno oddajo na mesec z budžetom HRT-a, ne, in tak naprej, ampak so mi bile zelo zanimive, to da zelo kvalitetno tudi legenda, naredi, ne, kvalitetno naredi, to je bilo pač ne na robu znanosti, ampak na robu znanega, ne, ampak kakorkoli, hotel sem te stvari, ravno v tem smislu, kar ste vi rekel, ne, da preprosti človek dobi eno celo sliko, ne, in da dejansko oznanjamo Boga, da je samo Bogu rešitev. Ja. Da ne bi mi zdaj misli, ja, zdaj EU je naša rešitev, ne? Ali pa ne vem kaj, mislim, država, ne? Država nas bo rešila, ja, ali pa v naši politiki. Ne? Ja. To zvore, da mi dejansko gremo za Bogom in tako, po drugi strani pa, da imamo eno širšo sliko, da se lahko orientiramo. To je bil osnovni namen tudi te oddaje na robu znanega. Tako se tudi da čutiti. Vendar pa v goste vabite ne samo kristjane, katoličane, recimo tudi tiste, ki niso niti konfesionalni, niti drugače, recimo so deisti ali pa agnostiki. Kaj je kriterij za izbor? Ker sem, marsikdo je že bil, ne, gotovo ni katoličan. Meni osebno je čisto vseeno, kdo je človek. Zaradi mene si lahko fašist, lahko si satanist, da imam z enim satanistom imam neke kontakte. Ne? Ampak če hočeš biti iskren, pa če iščeš nekaj čine resnico, ti si pač v eni taki fazi zdaj. Ne? Pravi, jaz, meni je vse eno, lahko si ti katoličan, pa nisi katoličan. Ne? Ja. Pravi, lahko hodiš k maši, lahko poješ pri pevskem zboru, pa si nevernik. Ne? Ker enostavno ne slediš Božji besedi, ne veruješ Božje obljube, pač ti se iz navade. Ja, mislim, da je takih, pa ne bi se, recimo, po enem popisu zdaj v Ameriki naj 70% katoličanov največ ne bi verjelo v resnično navzočnost. No. Kako si potem katoličan? Ja. Zakaj hodiš potem k maši, če ni resnične navzočnosti? Po drugi strani je pa tudi tak, ne, da tudi vse te stvari, vse da mi verjamemo, ampak moramo tudi sami premisliti, sami verjeti. Ja, ne? Ja. Pravi, nekdo, ki iskreno išče, pa poskušam, kot vi pravite, recimo živeti pač po vesti, jaz ga zelo spoštujem, ne? In lahko imam z njim zelo lepi, mislim, iskren odnos in pa lahko se razumem. Vse to je tisto, da mislim, da tu biblično bodite odprti oziroma, ampak sejajte, ne? Sam pri sebi pa potem moraš presejati, kaj vzeti, kaj ne vzeti oziroma tudi v osebno varovanje. Naprimer, vam je že bilo daj žal, da ste povabili kakega gosta, da se izkazal, pa preveč nasprotju s temi pričakovanji. Ja. V drugem smislu pa to, če je nekdo strokoven, ne? Nekdo recimo nekaj pozna. Eden je lahko vern, recimo pa ga ne bi dal za šoferja, ker nima avto izpita. Ne? Ja. Zdravi, nekdo, ki pa je strokoven na nekem področju, tam pa da mi dva se lahko približava neki resnici, ki bi jo želeli recimo raziskati. Ne? Zdravi, druga stvar, da bi bilo pa žal, to se pa ne spomnim.
Aha. Da bi mi bilo žal, da bi nekdo bil direktno proti Bogu ali kaj, da je bil tam žaljiv, ali kaj tega, tega ni tako bilo. Izkušen, ne. Ne. Zato, ker ravno zadnje sem poslušal, meni je najbolj všeč seveda katolištvo, potem mi je všeč ta preprosti pristop, kot je v budizmu recimo, ne? Preprosto jaz pa v notranjosti vse. Ne? In pa potem te modrostna literatura, torej pregovori. Ampak to je zanimivo, zdaj sem poslušal, sedaj torej sem poslušal indijanske pregovore na internetu. Ne? In to je ista modrost, bi rekel, 100 let, 500 let nazaj, kot pri Aristotelu ali kjerkoli, torej človek, vsi ljudje, če hoče imeti neki resnici, smo si zelo noter podobni, enako razmišljamo, ne moreš, če si iskren, ne moreš neko zlo pa neke neumnosti klati, pa bi naj bila to neka modrost, ki je ostala. Ne? Ti pregovori so isti, pravzaprav ista pamet, ista modrost je, kot 500 let prej ali pa v drugem narodu in sem bil na nek način fasciniran s tem. Ne? In tu smo si pa vsi ti iskavci, recimo tisti, ki so iskreni, smo si lahko edini, se najdemo. Ne? Bolj kot nekdo, ki je zmeden pa misli, da vse ve zato, ker je katoličan. Se zelo strinjam, ker to je na nek način potem ta, mislim, naravno pravo, ne, ta izkušnja človeštva, ki dejansko, ne vem, 500 let pred nami pa 500 let za nami bo vendarle neko taki etično načelo, delaj drugemu, kar želiš, da bi drugi tebi, ali pa ne delaj tega. Mimo tega ne more ne Indijanec, ne Indijec, ne Japonec, ne verjetno kdorkoli, Afričan ne more. Tako je človek ustvarjen. Tako. Če tudi musliman ne, ne? Nihče ne more mimo tega, namreč to je vse isto. Zakaj je to isto? Ker je človekova duša je večna in Bog je večen. Zato je ta odnos med Bogom, ki je vsa ta modrost in bi rekel ta rezervar večnosti in ljubezni in modrosti, je stalno enaka, ker je človek ima večno dušo v sebi, v nas je večnost. Ne? In zdaj ta odnos do nas, do Boga in Boga do nas je isti. Ta modrost je ista pri vseh ljudeh. Ne? To je to čudež stvarstva, stvarjenja. Tako. To se zelo strinjam, da noben, kako bi rekel, noben Božji otrok, nobeno njegovo stvarstvo, ne, še predno sem je upodobil v materinem telesu, si me poznal, torej pozna vsakega, da bi mu odvzel možnost, pravico biti nekako njegov radijski sprejemnik, se pravi, če sem te že ustvaril, zakaj bi katerikoli človek v katerikoli fazi svojega življenja iskanja bil odvzeta mu ta pravica, deprivilegiran bil od svojega stvarnika dobiti tako ta tudi uvid, ali pa mi verjetno govorimo tudi o milostih, ne? Da začneš o tem razmišljati ali pa da se te to dotakne. Vseeno, ne, tisti mogoče, da je, ker ste omenili, ne, verjetno tam okrog 20. leta plus minus, da je bil tisti aha trenutek, saj ste ga že omenili, da nekaj globoko ne štima s tem svetom. Kaj je bil povod mogoče, kdaj je to bila kapljica čez rob? Ker jaz malo pri sebi vem, ampak me res zanima, kaj je pri drugih. Torej, jaz sem v srednji šoli bil neke vrste filozof, ne pa kristjan. Ne? V bistvu sem bil potem v četrtem letniku krščen. Ne? Imeli smo neke kolege tudi, ki so bili ekstra pametni, študirali Feuerbacha pa Hegla pa tako, hodili s knjigami, ne, pod pazduho in mi smo bili, eni par nas je bilo, eni bili neki umetniki. Jaz sem pa enostavno iskal in na nek način hotel preživeti. Ne. In takrat so že prihajale tiste zgodbe malo ven, torej ta diktatura, da samo se pravi, samo komunizem oziroma socializem ne, in pa samo dialektični materializem je sprejemljiv. Nobena druga filozofija ni bila takrat sprejemljiva. Ne. In potem so pa počasi začele prihajati ven razne takšne neresnice, kot so ti poboji, mislim resnice o poboji, da so nam zakrivali, da so nam lagali, ne, da so pač jame po Sloveniji. Potem je, vem, da sem enkrat gledal
v šole so nas učili, ne, kako je Tito sodeloval v ruski revoluciji, v Sovjetski zvezi, pa ne vem kaj vse. Ko pa je on sam govoril svoje memoare, pa je videlo, da se je tam skrival on pred temi belogardisti, pa da je bežal, pa kak je tam neke konje, ja, da je neke konje tam zapravil nekemu kmetu, pri kjeremu delo, prisilno, ne. V ujetništvu pa so ga dali delati na kmetijo, pa se ovi napil, pa mu on ene konje, neke uničil, potem kak je bežal nazaj, pa se skrival, torej ni bila resnica, da je on sodeloval v revoluciji. In potem mi je začelo malo kapati in edina dejansko neki širši pogled sem hotel imeti. Ne, imel, v bistvu komunisti so imeli edino, zdaj oni so lahko nekaj razmišljali. Potem je prišel tale, kaj je že bil, ko je Heideggerja razvijal, ne, z Heidegger je bilo potem neka, kot neki eksistencializem. Fromm, v Sloveniji, tale dva, ko sta zakonca. A ja, Hribarjeva. Hribarjeva, ja. On je začel Heideggerja, ne. Aha. Ja, on je kot neka, ne vem, herezija, ne. Razumeš, ampak so mu malo pustili, ne, da on neke, se malo igra, ne. Pa malo je bil Sartre, ne. To so gluposti, ne. Ja, eksistencialisti. To so potem malo pustili, ne. In potem, jaz sem imel pa željo stvari nekako globije razumeti, ne. In potem sem postal kristijan, na nek način mi je to bilo, to mi je pa, ko sem začel brati, predtem sem bral malo, recimo zen budizem, pa neke karate filozofija in sem tam odkril, da je tam modrost, ne, ki je več kot neka filozofija nekega Hegla, ne, ali pa, ne vem, kogarkoli, Marksa, ne, njegov materializem. Da je tam več, ne. Se pravi, da je to več, ampak potem, tudi nekje v osnovni šoli sem bral te Bhagavad Gita, v teh slovenskih prevodih, ne, so bile zanimivo, ne. Ja. Ampak potem pa, ko sem pa prišel sem še prišel pa v cerkev, sem pa v trenutku, takrat enkrat sem išel v cerkev, oziroma bral sem neke svetopise iz tiste Maurice ven, ne, sem pa, mi je bilo svetopismo všeč, ne, tam iz Maurice nekaj, ne. In potem sem šel, ne, v cerkev in takrat sem, ko sem bil v cerkvi, v Mariborski stolnici, jaz sem v enem trenutku se mi je odprlo, aha, to je osnova za našo civilizacijo, katolištvo. V tem trenutku sem jaz razumel, to je zdaj tisti manjkajoči ključ, da jaz vse skup to vsaj malo razumem, kaj se tu med nami danes dogaja, ne. In potem sem stopil pač na te skupine, sem hodil na duhovne vaje, pa tako. Ampak to je bil takrat potem na pohodu ta, bi rekel, neke vrste intelektualno katoliško, ne, škof Grmič, pametno, se pravi, nič več, molimo za pisalnim strojem, ne, tako je to, tako pametne, ne, tam, ne, tiste, Chardin, pa ono, tiste knjige so letele. Ja, in potem se mi je pa to, bi rekel, ta obseg se mi je malo, v katoliško se mi je razširil, ne. In tu sem potem videl, seveda, da hočeš dobiti neko kompletno sliko, pač nekaj časa traja, ne. No in potem, ko sem že bil v duhovnik, to sem strašno užival s tem študiju, potem pa, ko sem bil duhovnik, sem pa odkril, sem pa odkril na prvo tako knjigo, ki me je pa vrgla s tečajev, ne. In to je bila knjiga Geheime Gesellschaft, se pravi Geheime Gesellschaften und ihre Macht in im 20. Jahrhundert. Lep, nisem še. To pa sem dobil v roke in se pravi skrite družbe, njihova moč v 20. stoletju. Ko sem pa to dobil v roke, pa sem te stvari bral, tudi preko interneta, ali rad že bilo, ali kakorkoli, ne vem, kako je že to bilo, neke diskete sem dobil. Jaz 3 mesece nisem spal. Res. 3 mesece, ker se je celotna slika o drugi svetovni vojni, o poštenih partizanih, o, ne vem, pač tudi o Nemcih, o vsem skupaj, vse to se mi je, enostavno, o pošteni državi, vse se mi je zrušilo. In takrat, ko sem to dal še enkrat na ene diskete, pa sem škofu Krambergerju tudi nesel, sem rekel, gospod škof Kramberger, poglejte to stvar, ne, samo pač, sem rekel, vse, če se berete nemško, pravi, ja, ni problema, ne. In je, potem, ne vem, potem je on to pogledal, ampak gre za to, to je bila prva knjiga, ki me je, ker je pokazalo vse skupaj, kako je druga svetovna vojna začela, kako je moral Lenin plačevati Američanom,
na Wall Street. Ja, ne? Bil financiran. Oni me, tu niso imeli kaj za jesti, oni me pa še Ford pošiljali. Se... In tako naprej, vlanem, da so bili vsi tudi v tajnih organizacijah. Mislim, to, da kdo jih je financiral, kak je žilo z financami, recimo nacistov, kdo je financiral in tako naprej. Ne, dobro, to in to taki podatki so noter, ker sem čudil vse, kako je on do teh prišel. Ne. In dal si je pa ime Jan van Helsing, tisti, ki lovi. Van Helsing, vampire. Vampire lovi, ne, ja, ampak je neki Udo, ne vem, Hole ali kaj je že, pa original ime. Ne, in ta knjiga je, bi rekel, na seznamu tako imenovanih rjavih nacističnih knjig, ne, in je prepovedana v Nemčiji, drugače dobite še izseka in tako naprej, tudi nekaj prevedeno v slovenščino, dobite še ven, ampak tam so taki podatki, recimo, v katerem hotelu je Trotski spal v Ameriki, ne? Ja, pa Švici. Kako so ga potem ubili, Mehike, zakaj, ja. Pa mislim, to je groza, kaj je tam noter, taki tajni podatki, ki vidiš, da niso zmišljeni. Ne, sej, pa potem, to je en kruti trenutek, ne, izgubljenih iluzij, ko te res sezuje ali pa to, ko se ti v popolnoma drugi perspektivi pokaže cel svet in to dogajanje, ampak vidiš, da mar se kaj pojasni, kakorkoli, če ti ni všeč, pa bi se rad temu upiral, vendar le vidiš, ker si tudi čutil, da ne more ta neka demagogija, neka ena resnica ali pa, da se tako, ne vem, strajno ponavljajo ena in iste, da je to zrežirano, da je to vse neka teater, ne, celo že absurda. Ker včasih, ne vem, so tudi že neke banalne stvari, ne vem, iz zgodovine, mene denike, ne, oziroma te stvari, ki so prikrite v zgodovine, recimo piramide. Kako so piramide lahko naredili z bakrenim orodjem? Ko veljalo. Pa ti glava pove, da ne, zakaj to še danes velja kot, oziroma, ali so, kaj so že imeli, ne, mislim, da je bakren oziroma kositrno ali kako, vse ne vem. Ja, to je ista doba. Ja, mislim tako in hočem reči, pa kako še vedno ustrajate v tem, vse vam zdravo pamet, ne, ampak če se tu prizna, da je bilo nekaj drugega prej, da zdaj ni, zakaj to ne sme biti, sem se vprašal sam, ne. In tu ste potem verjetno takoj povezali, ne, da to, se, tako ste rekli, se tiče vojn, politike, ekonomiji, da v bistvu tudi verjetno umetnosti, kulture. A ste dolgo upali, da sploh kako področje človeškega življenja, ki je izuzeto iz tega režiserstva stricev iz ozadja oziroma teh skrivnih družb, ne samo njih. Ja, kaj ste še najdlje verjeli, da je čisto? Dobro. Dobro vprašanje, ja, kaj bi še bilo čisto. Zdaj, moram priznati, da praktično nič ne verjamem. Ne. Se pravi, to, kar je v javnosti. Ja. Tako da mislim, da 99% tega, kar mi dobimo, mi mali ljudje dobimo v javnosti, ne drži. Da ima ozadje, ima drugi namen in tako. Absolutno. Ne. To bo je to. Verjamem pa na nek način v to mi je svetlo, ne, recimo v duše, kako bi rekel, ljudi, ne, lepo, v tem njegovem iskanju, tiste, ko hočejo biti dobri, ko hočejo delati dobro, ko želijo ljubezen, ne, to na nek način mi je ta čistost duše, ali pa namena tudi, ne, to, če je, torej, ne, to na nek način mi je nekaj svetla, ker ta svet nekako ne more priti noter, ampak vse to je izven tega sveta, tako da je lahko osebno in pa verjamem v Jezusa Kristusa, verjamem v Boga, verjamem Jezusa in pa to, da so te moralne zapovedi, da so dobre, da so Božje, ne? To nekaj, zapovedi, se pravi, seveda, vedno to ne razlaga, ampak da je to dobra, prava pot. Da je ozadje vseh zapovedi ljubezen, modrost, ne? Da ni to nek teror, se ravno razmišljal, to ni neka, ne vem, tehnična zadeva, ne? Tako kot še zdaj v starozavezni, pač judje, moraš čist tehnično, kot neki, če bi kupil nek produkt, pa imaš navodila za uporabo. Ah, navodila za uporabo judovstva so ta in ta in ta in potem se, ne, tudi v islamu je dosti kar tak, mi moramo čutiti, da je v ozadju vsakega takega, te Božje zapovedi, da je modrost oziroma samo ljubezen, ki nam želi najboljše. Ne? In
dejansko potem sam, ne, zdaj zopet izzivam ne, z vašo reakcijo, ne moram reči, da sem demokrat, ker jaz osebno bom kar iskren bom rekel, preziram politične sisteme, kot je so strankarstvo, ker je tudi eden izmed grehov mesa, ki ga Sveto pismo omenjal, mislim, da Pavel v nekaterem delu, je tudi strankarstvo. Ker na ta način ta divide et impera se nas razdeli za stavčke, za protežiranje, za partitokracijo, da so interesi neke skupine. Ne glede na to, če je skupno dobro tam, ne, mi moramo pregledati, a to nam koristi naši skupini. In jaz se že imam za monarhista, se imam za... Jaz sem rekel, da bi od demokratičnih urodij uporabil samo to, da bi demokracijo uporabil, da bi se dezintegrirala, da bi se na miren demokratičen način prešli zopet v monarhijo. Ne vem, kako gledate na to, ne bomo vam mogoče tu predolgo, ker nas čaka dosti tem, to, ker ljudje tako zapadejo, tudi te čiste duše, tako hitro zapadajo, ali si Kučanov, ali si Janšov, ali si od tega, ali onega, kako vi osebno gledate na to, strankarsko, pa ne samo v Sloveniji, ne, da ne, da Trumpa bova še mogoče danes omenila pa. To so za mene na nek način mikropogledi. Ne, jaz imam makropogled, tem vztrajam, ker potem vse to na malem, vse skupaj je... Včasih prosmešno. Je tisto, kar, tisto više makropogled tudi usmerja oziroma dizajnira. Recimo, Platon je rekel, ne, da po demokraciji pride diktatura. Ne. In da najboljša, je rekel Platon, najboljši način države je, se pravi, filozof, pameten, moden, pošten kralj. Kraljevina, ne, kjer je združena ta, ampak pošten. Najslabša je pa diktatura, ja, ne, ja. Pravi Platon. In dejansko mislim, glede na te stvari, da je imel prav. Ampak lahko rečem pa to, ne, da ni, ti ne moreš s pokvarjenim človekom, to mi smo vsi pokvarjeni, tako. Smo ranjeni, nismo kompletni, ne funkcioniramo, tako kot bi morali od podzavesti in tako naprej, ranjeni od greha. Ne. Ne moreš ti z ranjenim, pokvarjenim človekom graditi neko srečno bodočnost. Ne. Zato, če bi bili vsi svetniki, bi katerekoli sistem funkcioniral. Recimo, diktatura, ampak recimo, kar imel diktatura, tisto, kar, dobro, diktatura je že pojem, takšen malo. Autokracija. Takšen čuden, ne. Ampak vseeno, če bi bili vsi svetniki, recimo, vi bi bil, ne vem, kateri svetnik, pa jaz drugi, mi da bi se razumela v vsem, ne. In bi naredila, kak sistem jo hočeš ti nati, jaz znam, ni problema, jaz jim, ne, bi bila poštena in bi vse funkcioniralo. Tako da prava rešitev je rešitev Jezusa Kristusa, ja, tudi politična, se pravi, ja. Čiščenje našega srca, in poskušati čim več src doseči za pravičnost, za to, kar je prav, ne za to, kar je zdaj za nas, pa ne za denar, pa ne za ono, ampak po evangeliju, tako da tu vidim tisto pravo rešitev tudi političnega vprašanja. Ker meni je pa to prišlo na misel, ko se absolutno strinjam s to diagnozo, ko ste jo rekli, da smo pokvarjeni do neke mere že vsi, ampak tisti, ki so manj pokvarjeni, ali pa zelo malo, so še pa vedno pokvarljivi. To pomeni, da celo politika ve, oziroma da se da človeka, ki je bil sorazmerno neko osebno integriteto, tudi imel pa neke moralne standarde, se ga da preko skušnjav, preko marsikaterih ponudb ali pa preko so postopki, ne, da se ga dobi na tisto, kar je tudi vojni zvest, ne, come to the dark side, ne, pridi na temno stran. Ne, in ta ponudba je včasih ne, zelo vabljiva. Tako da se da pokvariti človeka, ne, če tudi še ni bil. Naslednje, kar me res zelo zanima, tu imamo na ozadju nekaj teh slikic iz različnih teorij zarot, katera vas je najbolj pa prevzela, zaznamovala, o kateri mogoče razmišljate tudi intimno, ali jih enakovredno vse, ali katera vseeno izstopa? No, mislim, se teorije zarot se pokažejo, da je resnično zarota. Vete, to jih je ne? Autoironično. Jaz se s tem celo pohvalim, tako kot je tudi pater Gržan rekel, če je teorija zarot, moj zdaj predikate, blem se celo s tem ponašam. Jaz imam na laž to karikirano, kot, da bi celo prek absurda dokazal, ne, da ne gre za nekaj, da je vse so kake neumnosti tudi vmes med temi množico, ampak se vas prekinu, ne, ja, niso, se strinjam, ampak ja, recimo, katera da, tema, večina katera, stvari se pokaže katera to, tema. Zdaj, od vseh teh zadev, kar
je javnost navadno trobila ali pa večinski mediji v isti rok, vsi samo eno resnico, ne? Ne morem izbrati katero, ker so malo polno jih je, ne? Polno jih je. Edino zdaj recimo pač smo na nek način tik pred tem, da podpišemo tej svetovni zdravstveni organizaciji, ne, spravo tiste, katere so aktualne. Tu zdaj razmišljam in vidim, jaz sem tako vedel, da tudi, bi rekel, sodstvo na tisti najvišji ravni ni, presto meno Trumpa, ne, ni pravično. Ne. In zdaj imamo tega, kaj je že tale, ko je imel korona Auschus, ki je rekel, da bo vse te pozaprl, je zdaj on v zaporu. Ne. Se pravi, ni neke rešitve za mase, neke, ne, ni, ne, prave. In mi se zdaj približujemo temu podpisu in to, kot vemo, da je to možnost, se pravi možnost, ne, kar pa se je že do zdaj dokazovalo, da je to možnost dejansko potem ustvariti diktaturo naenkrat. Mm-hmm. Ne, vidimo, kako smo naenkrat pri COVID-u, smo li v vrsta, vojne stanje. Vojne stanje, ja. Čez noč. Fašize, mislim. Čez noč. In zdaj to bo vse uzakonjeno, ja. Zakoni so že pri nas pripravljeni, svetovni zakoni, Združeni narodi, samo vsi so ala za, mi Slovenija vodimo to in zdaj bo maja? 24. maja, ja, bo tisti, ja, podpis, potem bomo videli, kaj bo. A mislite, naprej, da bo prišlo do podpisa? Seveda bo. Ja. Da pa med ljudmi ni zadosti za revolt, vseeno. Pa ni, pa še vedno smo. V bistvu je tako, ne, nisi organiziran. Ne. Ja, to pravi, oni dejansko ti glavni šefi igrajo šah. Ja, in oni enostavno, tako kot je ena knjiga, ki nismo menila, ki je tudi zelo močna, je Protokol modreca Siona. In tam pravi on, največja sila, mislim, največja moč je sila. Fizična sila, ti si prisiljen. To je tisto, kar zmaguje v svetu. Ne? Ja. In na koncu konca imamo samo dve stvari, silo ali pa ljubezen. Ja. In zdaj ljudje se odločajo v glavnem za silo, ja, in za silo enostavno, kot da igraš šah, prideš do mata in konec. Ne? Tako da tu zdaj je ena, bi rekel, o tem razmišljam. Druge stvari pa to nas zelo sem, no, nekako, druge stvari sem pa nekako več ali manj raziskal, pa videl, da so na teh področjih, ne, tako kot imate tu, od poleta na Luno, pa vsega imaš, mislim, ne vem, no. Harp imate. Ja, tako, ja. Sej, toliko ti, jaz sem to tudi rekel, ne, toliko to za nazaj, ne, a smo bili na Luni, kdo je strelil Kennedy ali pa Harp pa CERN, da ti pomaga to, kar čaka, bolje razumeti, oziroma da se znaš tudi pripraviti in da znaš tudi recimo ostati, kako bi rekel, zaupati Božjo previdnost ali pa delovati prav, ne? In mene, bom rekel, tudi to, ta napoved tega, kaj temu reči, celo terorija Svetovne zdravstvene organizacije, ne, ker so potem nekaj usklajevali ta besedila, ampak gre za to, da se zla, da bo, niti ni potrebno, da bo realna nevarnost ali pa število obolelih ali mrtvih za razglasitev pooblastila bo imel generalni sekretar zelo velika, potem bo je celo mehanizmi za uveljaviti, da bo mogla država reči ne uveljavljanju teh sprememb in kako naprej. In tudi, mislim, se prav sprašuješ, ne? Jaz sem se tudi vprašal, kako bo je potem dosegli, ker s COVID-om, ne, zdaj vseeno neka, ne vem, eni so sprevideli, eni ne. Ne dolgo, kar sem poslušal enega, ko je rekel, da v bistvu verjetno bodo poskušali pripraviti teren za uvedbo tega preko insceniranja nečesa, ki bo pa močnejše, kot je bilo COVID. In da bo to bakterijsko v bistvu. Da bo dejansko potem šlo, mislim, da se imenuje Heiko Schöning in da govori celo nekem napadu na mikrobiom. On to, jaz nekaj sedaj z nekim ponovno virusom, pa bodo bolni, pa ne bodo bolni, ker če pa gre za neko bakterijsko okužbo, ali kjer pa dejansko je lahko smrtonosno, če bojo to želeli. Da, mislim, malo deluje, ja, kot smo, eni pravijo, da smo paranoidni, ampak ne nazadnje se je COVID zgodil. Ne? Tako da mislite, da bo mirno še. Pred tem bila še svinska gripa, pa ptičja gripa, pa nekaj vse. In to je takrat parlament evropski sicer zavrnil zaradi tega nemškega duhovnika, pa tele Jane Burgermeister.
ki je z FBI-jem te stvari raziskovala in je tudi htela tožiti, danes je več ni. Ne? Ja, mislim, ne. Uradno se še nekdo ojavlja, ampak nihče ne vidi. Se pravi, mislim, da je celo mirno šlo brez nekih zelo velikih revoltov ta podpis maja. Ne? To, ker potem je samo še pa verjetno vprašanje časa, kdaj bojo to tudi stestirali, ne? Beta testing na ljudeh. Ne? Tak, ampak, ja, čim prej. Če ne, se, ja, čim prej. Samo recimo, če bi vi bili na onih strani, na strani onih stricev iz zadja, ni treba, da jih imenujemo iluminati ali pa, ne vem, tudi skrivne združbe. Kaj bi vi naredili, ne, da bi naslednjič mogoče, ne vem, ali mislite, da je bil COVID popoln uspeh, ali bi pa na zdaj, pri naslednjih zadevah, ki se bodo na globalni ravni odvijale, karkoli že bil, vseeno vi poskrbeli za kak taktičen šahovski potezo drugačno, kot je bila do zdaj? Namreč, Ti imaš vse vse po, bi rekel, moči imaš v svojih rokah, ne? Ja, in kaj bi, ja, potem imaš točno agendo do leta 30, kar je zelo hitro. Ja. Enostavno veš, kaj hočeš doseči, ne? Ali bi zrušili recimo finančni trg? Jaz recimo bi naredil, da bi internet, ne? Ker vseeno se kar nekaj teh informacij, ne, med nami širilo preko, večinoma preko interneta. Od tega, da si pri COVID-u poslušal Michaela Idona, Sukarita Bagdija, Van de Gra, kaj že bil, ja, ne Van de Gra, Van de Gert, ja, ne? Recimo, to je internet pomagal, da si vseeno dobil tudi neko informacijo. Jaz bi sesul internet. Kaj mislite? Govori o tem nekem... Zdaj ne vem, no, kakorkoli je. Ko ti imaš enkrat vso oblast v rokah, je že vse eno, kaj delaš, ne? Ti lahko dobesedno rečeš, zdaj pa vas bomo postrelili, recimo. Ja, ker je prav, se je preveč, ne? Pa ti, ja. Če se ne moreš upreti, se ne moreš upreti, ne? To je to. Tako. Tako da lahko ono, drugo, tretje, sveda bo še malo... moram povedati, kaj je cilj. In cilj pa, tak ve, tudi Združeni narodi se rekli, da je cilj. Zmanjšati prebivalstvo na sustainable, se pravi neko vodljivo, neko zmanjšati prebivalstvo na neko vzdržljivo število, ja, no. Ki pa je nekaj par milijard, za nas je pa je 8,5, ne, mogoče 2, 3, ena, pač to je načrt, pazi, Združenih narodov. Ja, ja. To ni zdaj... eno od teh osnovnih... Kako bodo pa to dosegli, to pa je samo vprašanje izbire, kaj imaš... Koliko hočeš. Vse so jih obelodanili celo, eno te protokol sionskih morecov, mar se kaj ne, ampak tudi Georgia Guidestone. Ne, tako so bili v Georgiji, so ti kabliti obeliski bili, kjer so gor prav napisali, ja, da je treba za sozvočene življenja na tem svetu imeti 500 milijonov. In potem so rekli, ja, jaz sem ene poslušal, ki so rekli, ja, sej to je z naših krogu. Tam je celo neki neznani, je v 80-ih letih, 83-ih, daj, RC se je imenoval in eni rečejo, da je to Rosencrucian, da je iz teh rosenkrojcarskih krogov prišel, plačal, pa nikoli ga več niso videli in je bilo v 6 glavnih jezikih, so bili gor postavljena ta agenda. In seveda je gor tudi bilo zelo zmanjšati število ljudi na 500 milijonov in eni potem od teh stricev iz zadnje žvižgače, no, so rekli, ne, se zdaj vemo, da z 8 milijard na 500 milijonov ni glih, ne, da pa tam 2, 3, 4 milijarde, ne. In zanimivo je, da se marsikdo s to depopulacijo, tudi med mojimi kolegi naravovarstvenih sredinja, ker bo potem to utopija, lep svet. Vendar kaj rečem, če sem vernik? Potem zanikaš Boga, ker potem zanikaš, ker osnovno, če Bog je, je vsak človek, ki se rodi, se rodi po Božji volji. Ne? In potem govoriš, da Bog nima pojma, koliko ljudi bo živelo na tem svetu, ki ga je ustvaril. Ne? Tako da, ne vem, ta depopulacija je zelo vabljiva tema, ne, tudi, ne vem, jo, ne samo Bill Gates, ne, prek svojih Gabija, pa zanč sem se z enim intelektualcem pogovarjal, ki ni mogel verjeti, da Jeffrey Sachs, svetovalec Vatikana, celo v enih zadevah, zelo zagovarja tudi depopulacijo. Tako da to se je na taka spolska tla, ne. Bi pa samo to kot vprašanje, v času COVID-a, ne, s temi temami pa to, tudi, da je cilj verjetno depopulacija bila. Sicer se je izkazalo, da ni toliko neposredno zaradi cepljenja smrti, kot so eni napovedovali, so posledice, ne, zdravstvo je pa je povečana smrtnost, ne, ta excess mortality. Vendar, to me zanima, ker ste vendarle v cerkvenih krogih. Kako je cerkev vas spremljala z tem poročanjem, s tem dogajanjem? Ja, torej, lahko rečem to, da Exodus TV nikoli ni kršil cerkvene zakonodaje,
nikoli tudi ne discipline cerkve, ampak je omogočal, kar se tiče tudi tega vprašanja cepljenja oziroma strokovnega dela tega dogodka našega, je omogočal tudi tistim, ki niso nikjer prišli na televizijo, da povedo svoje strokovno mnenje. Imamo tu združenje zdravnikov, se pravi v slovenskih, inicijativo slovenskih zdravnikov, so zelo pametni ljudje, se pravi v Sloveniji, potem pa imamo te združenja, to tisoče in tisoče zdravnikov je podpisalo te stvari, ampak to ni prišlo v javnost. Mi smo dali možnost tem tako imenovanim strokovnjakom, ki so to mantrično zagovarjali vsi in na RTV Popu, vsi so to potem, in pa enega tudi z teh strani smo imeli, ali dva, ali kaj so lahko povedali, ali tri, celo glavnega šefa vašega rojaka tukaj, ki je bil takrat, ne vem, zelo visoko, a menda te vodil to zbornico, ali kakorkoli, ne vem. On je bil tudi, ne, pa tiste, ki pa so mislili malo drugače, svojo glavo. In teh je bilo na svetovni ravni, ravno največji strokovnjaki so se tu spraševali. Imeli smo francoske največje strokovnjake, ki so spraševali. Ne? Pa potem torej tuje, pa domače tudi. Ne? In to so bile zelo pametni argumenti strokovnih ljudi, ki se niso s tem strinjali. Ne? In to je samo Exodus TV omogočil. Res pa je, da je bilo v cerkvi bilo rečeno tudi strani našega vodstva, samega papeža tudi, da naj se vsi cepimo, da kdo se ne bo cepil, da to on je slab moralno, slab človek. Duhovnike naj se ne posluša, ki se ne cepijo, zelo, ja. Tako naprej. Ne? Ampak zdaj se pa pokazalo, recimo, da realnost je zdaj ta, da cepljenje za COVID ni zaustavilo prenašanja. Ne. Se pravi, kdo je zdaj tu zmagovalec, kar se tiče tako imenovane znanosti, ker so vsi priznali, da ne prenaša, da prenašanje se ni zaustavilo. Se pravi, je Exodus TV tisti, ki je omogočil to resnico že predtem, rekel, bodimo previdni, ker tisto ne drži. Ja. Se pravi, enostavno nisi se mogel cepiti zato, da bi dedek pa babica ne bi zbolela. In to je bilo groza, kaj se je delalo z otroci. Ne? Pa mislim, z domi starejših. Ta zakrivanje resnice v tega je zločin. Ja, ja, ja. In tu smo mi edino omogočili obe strani, se pravi, v nobenem primeru nismo kršili česarkoli. Tu je potrebno dokazati neko to pokon. Seveda, bili so pa pritiski strani cerkve, tu strani škofov, potem takih gorečih vernikov, ki so tam, so bile grozilna pisma, so prihajali. Ja, ponižanja. Osebna ponižanja. Tepec, budalo, kaj delaš, tak, ja, zločinec, tak naprej. Ja. To je bilo, ampak ne strani cerkve, te besede niso bile takšne, ampak so z nekateri drugi, ki so mislili, da so tu strani politike, recimo. Ne? Ker vi ste vendarle kot televizija edini si to upali, ne? Pozneje za vami smo se tudi mi upali. Ja, vi ste tudi ampak, bili. Ne, ampak ne, vi ste, mislim, dejansko prvi sesij imel neke podcaste ali pa neke te internetne, spletne, tudi nasprotni, ampak močni, kot televizija ste vi bili, ne, tu dejansko si upali z imenom in svojim medijem. Vendar, bom rekel, tudi bom malo še kot črv še malo povrtal globlje, boste rekli, če vas šla predaleč. Namreč, gledal sem vaš, mislim, poleg večji vdaj, ki sem gledal, z patrom Petrom Vrabcem. In takrat se je šlo tudi, on pa nisto konjak za medicino, on je posrednjak za to duhovno plat. In on je tudi to plat poudarjal in opozarjal. In takrat pa so bile neke represalje, oziroma se je zgodilo, da mislim, da na podlagi tega tudi pater se nismo več javno oglašati. Ne? Tako da tu ni šlo samo, bom rekel, za čisto, da so bile netestirana, da niso preprečevale lastne okužbe, prenašanja okužb, da so imele stranske posledice, da gre za trajni vnos drugih, oziroma tujega sekvence genskega vzdaj v telo. Ne? To je šlo tudi za duhovne, ker ne nazadnje so jih razvili vsaj delce piv z abortiranih otrok. Ne? In pater je na to upozarjal. Kako ste prišli do njega, kako ste si upali drezniti tudi to duhovno? Zdaj ne vem, če je on imel ravno o tem pri nas oddajo, o tem on ni imel. On je imel samo egzorcistične zadeve na naši televiziji. Ni se on spuščal v te debate o,
o teh cepivih in tako naprej, on ni bil na naši televiziji za tem. Imeli smo ga pa za teme egzorcizma, to pa je. Tako da on, ne vem kakšna zdaj točno pri njemu bila ta zgodba, gre pa, koliko pa jaz vem za njega, je on imel te izkušnje, ja, tistih duhovnikov tudi, ki so bili cepljeni, da so potem ja, čutili tudi duhovno nesposobnost, tako, da niso imeli več stika z Bogom in tako naprej. Ne? Kaj se tu dogaja, torej mi ne vemo, prvič ne vemo, kaj lahko nekdo da v cepivo, ker ba je nišče ne ve, kaj je bilo v cepivo. Ja, deklaracija. Zdaj, on je pač to trdil, da je to kot neko duhovno orožje tudi bilo, da si izgubil stik z Bogom. To je on trdil, koliko vem, in tu ne vem, če je bil kaj ekstra kaznovan, neka malo mogoče opomljen, tako da vem, da še zdaj on ima te svoje molitve za ozdravljanje oziroma te svete maše, kateri se posebej prosi za tako osvoboditev. Ja, se tista vdaja, ja, ni bila v celoti posvečena temu, v eni sekvenciji je omenil ravno to, kar ste omenili, tako da gotovo ni zdaj se on tudi čutil poklicanega, da zdaj komentira samo cepiva, ampak tako, kot se spomnim, da je rekel, ja, tudi, da so nekateri duhovniki prav čutili težavo, ja, pri pocepljanju pri maši med obhajanjem. No, ampak recimo, da če hočemo mi dejansko razumeti ta svet, je samo Bog pa hodič. Ja, se to in, je to. Ti vladarji sveta, kot se kaže dejansko, so, niso na Božji strani, ne? Tisti na najvišjem vrhu, ne? Ki vladujejo celotne zadeve. In vidimo, ravno ko ste prej omenjal glasbeno industrijo, pa recimo hollywoodsko industrijo, da se tam z negativnim duhovnim, se pravi, se oni borijo. Ja, ne? Ja, ja. In negativno duhovno, če priznavamo to drugi svet, je močnejše kot samo človeško razmišljanje. Pošte jedo C vitamin pa fitness show, ja, ja. Tako kot je bilo v Disney filmu Exorcist, ko je oni mladi exorciste tam nekaj telovado, pa tako je mislil, da bo to premagal. Ne, ne gre, da pravi, duhovno, ko se ti povežuje z zlemi silami, ja, je večja moč kot z nekim človekom, ko nek pametne se dela, pa fitness študira, pa ne vem kaj, malo meditacijo, lufta, svežega zraka in tako diha. Ne? Enostavno je poražen. Ja. In dejansko negativno, nadnaravno, je pa manj močno, oziroma ni, je nemočno zoper nadnaravno Božje. Ne? Ja. In dejansko, ti ljudje, me potem ne bi čudilo, če bi tudi te elemente vrgli noter v sama cepiva, ki bi potem na nek način verjetno brez tvojega čistega pravega pristanka tak verjetno ti ne more dušo ugrabiti. No, no. Ampak lahko pa da na nek način moti. In oni, tisti, ki to vladajo, ki so v ozadju tega, to bi bilo pravzaprav čudno, če ne bi kaj tudi tega elementa dali v ta svoj neki najnovejši načrt, produkt, ki pa traja, načrt traja že 50-100 let. Recimo, ja, tako, ne, to gotovo, ne, ker tako kot sva rekla, nobeno področje življenja, ne, ni izvzeto iz tega, nek skupni imenovalec vsega tega, ne, v ozadju obvladovati svet, kontrolirati ta svet, peljati ga kot z nekim transhumanizmom v neko svojo željeno smer, ker oni ne morejo računati na ono stranstvo, ker tam vlada Bog, ne, oni morejo tu ustvariti, oni, mislim, te temne sile ne morejo zdaj počakati na Božjo sodbo pa, in potem računati, da jih ne čaka, ne vem, več noge, oziroma kot pravim pekel, ne, in zato se poskuša tudi ti ljudje, ne vem, obvladovati to stranstvo. Ker kako drugače se razložiti, ne, da nisem, ker sva rekla, politika, skorni politika v teh visokih politikih, potem, ne vem, znanost. In zdaj, ko razmišljamo, ne, kaj bi kaj, ta skupni imenovalec, ne, koliko se jaz razumel, res kontrola, ne, na to, v to stranstvo. In da elita, del elite želi doživeti to, ne vem, preko transhumanizma že v to nekega protiboštvu, ne, ne vem, da si že zavest bodo shranili v oblaku, v nekih, ne vem, v umetni inteligenci, ne vem, ker, ali kaj je, zakaj nobeno področje tega sveta ni izvzeto, ne, ker nekdo je rekel, jaz sem rekel, ne, če, lejte, v vojski, v politiki, v znanosti, ne vem, v kulturi, v zabavni industriji, ne vem, potem pa farmacija, zdravstvo bo pa izvzeto, bo pa popolnoma čisto, ne, ko sem še usporavil, ne, bodimo previdni, ker če opazujemo, če smo opazili, da na vseh teh področjih življenja so neki načrti, mislim, tako v ozadju, ki nam jih napovedo, a ni modro biti previden, ne. In kaj menite, da je, ne vem,
pravim, za vas ta skupni imenovalec, kaj je skupna želja vsega, kaj je skupni res imenovalec vseh teh teorij zarot oziroma manipulacij? Ja, tako bi, mislim, da ste prav rekel, manipulacij. Ja, gre pa za to, ne, da je na tem svetu duhovni boj. Ni neke, neka pravljica, ne vem, demokracije ali kaj tega. Duhovni boj med Bogom in hudičem. Gre za upor zoper Boga. In skupni imenovalec je vseh teh, tega zla na tem svetu, je pač zlo. Ne. Zlo je zlo. Se pravi, podrediti, uničiti človeka, ga za večno zasužniti, koliko bi bilo to možno. Ne? Ja. In, in tako kot pravi Jezus Hodič, prihaja, da kolje, krade, ja, uničuje, ja, ja, ruši, ja, ubija in, in te zasužnjuje. Ne? Antiživljenje, se pravi, če je Bog smisel, mislim, ne smisel celo, razumem, se pravi, niti ni treba iskati neke zelo, ne moram rekel, modre, neke velike smisel. Ne, je pa želja po denarju, po oblasti, ja, ja, to, kar pravi, kaj je Hodičevo, ne, kaj je svetno, ja, to, kar je svet, ne, je ovladovati drugega, da pravi, nemo dati nobene svobode, ne, on je tvoj sužen, znameš, ja, sužnjem lahko narediš, kaj hočeš, ne, ja. Pravi, cilj je, teh ljudi, da si ti sužen, da si, ne? Ja, ja, da ja, si sužen, točno, da nimaš svojega mišljenja, ja, da nimaš svoje svobode, tako, da nimaš svojega denarja, da si ti sužen. Ne? Vidimo, kaj se dogaja zdaj to z, bi rekel, z to trgovino, z otroci, z ženskami, ja, ja. Ne? In suženstvo še vedno obstaja. Ja, seveda. Recimo v islamu, naj mi bratje muslimani oprostijo, je še vedno šariatsko pravo ohranja i, suženstvo. Ne? Ohranja suženstvo. Tam je legalno. Tam je suženstvo legalno. Celo nebesa, recimo, islamska bodo suženstvo, kajti vsi drugi bodo tam sužnjevali, recimo, mudžahedinom. Raj suženstvo je tisti cilj, torej popolnoma obvladati, ne? Vladati, ja. Ampak tudi ne, ni ljubezni. Ne? Zapravi, da brez, razumem zdaj. Bog je pa drugačen. Zdaj pa imamo, recimo, rešitev je pa najprej duhovna, ja, ki je v Svetem pismu povedana, ravno gremo nazaj na staro zavezo, ko pravi Bog, ne, med blagoslovi in prekletstvi, ne, pravi, če pa ne boš meni služil, če nočeš meni služiti, ne, v obilici vsega in v svobodi, na nek način še lahko dodamo v ljubezni, pa v mojem varstvu, ne, boš pa služil svojim sovražnikom, Izraelu govori tam, ne, boš pa služil svojim sovražnikom o pomankanju vsega in pod udarci bičev. In to je ta eksodus oziroma na nek način rešitev, ki je v Bogu. Najprej duhovna, ne? In potem Bog tudi obljublja dejansko tudi silo ali moč, na katero oni računajo, da je sila tista, ki zmaguje na tem svetu, Bog dalje tudi obljublja silo svojim ljudem. Pravi, ampak zdaj, če jih je premalo, je pač na svetu premalo te sile. Ne? Tako. Torej, tu jaz vidim nekako tisto zadnjo rešitev, dejansko to, kar evangelij prinaša, boj med dobrim in zlim, naše spreobrnenje, se pravi, da mi delamo Božjo voljo, takrat je Bog za nas, ne? Ker mi moramo našo vero potrditi z dejanjem. Verovati, ampak potem mora biti dejanje tvoje. Ne? In ko ti to narediš, izpolniš očetovo voljo, takrat pride Sveti Duh, takrat pride Božje varstvo, torej vodstvo tudi. Polno življenje v tebi. Vodstvo in Božja obramba. Ne? Ja. Zdaj, umrli bomo tako enkrat vsi. Ne? Se pravi, to je prva tista duhovna rešitev, ki ti lahko da neki mir, tolažbo, razsvetljenje in ki ti bo zagotovo funkcioniralo. Ta skupni imenovalec je torej, če prav razumem z eno besedo, vse kontra, kar v bistvu Bog želi. Vse, če Bog želi, da smo svobodni, da bi bili nesvobodni, da bi imeli življenje, da ne bi... In zato verjetno tudi delovanje prepoznavljamo, ne samo tukaj, sem prej rekel, ne vem, v znanosti, v vojski, tudi v religijah. Ne? Žal se da tudi... Ja, to je druga vprašanja, ampak htel sem vam tu vas malo ker ste tam speljal, ne, nadgraditi. Ne? Torej, to, da ne bi imeli svojih misli pa svoje volje. Sve ste slišali vi tega Hararija, ki je dejal, da je zdaj mala malca, kar so si želeli vsi diktatori, pravi, vsi se to želeli, da bi kontrolirali ljudi.
Kajti zdaj je človek samo hakiran, lahko se preko Wi-Fi-ja, pa preko telefončekov, ki smo tu imamo, nas lahko shekirajo in da bodo potem vplivalo na to, kaj bomo mi mislili. Ne? To pravi, je samo žival, ki se da hekirati. Je pravi, ker to je vse zapisljivo in potem dejansko bo samo roboti hodili okoli, ne vem, kako se oni to predstavlja, ampak on je rekel, to je zdaj dejstvo. To ni teorija za rod, to je Yuval Harari, ki je imajo zdaj za enega frontmenov Svetovnega gospodarskega foruma, je dejansko rekel, ja, celo ugonjevali bomo vaše misli pred vami, vaše preference, vaše afinitete, vaše skrivne želje, pravi, dejansko se ne boste mogli več niti v intimu svoje lastne skriti. Ne? Kako je potem to, se pravi, neka teorija zarot, ali pa da bi rekli, zopet nekaj fantaziramo, ne? Prek teh, ne bom rekel, cepiv, 5G ali pa če, karkoli pa že deluje na nas, ker dejansko, če nekdo to zdaj že ponosno na vseh seminarjih, konferencah, ko ga povabijo, je prav grozljivo, mislim, ga gledati, kako to vehementno, samo zavrvano, samo zavet. Gledal eno dajo o tem, kako je bilo Pentagonu ponujeno, eni strokovnjaki so bili, kako je bilo ponujeno jim ta varianta, da bi naredili iz tako imenovanih, recimo, rečemo, islamskih teroristov, da bi naredili ljudi, ki so potem niso religiozno za takšno dejanje, se pravi, niso religiozno motivirani. Ne? Yeah. In sicer pravi, da so odkrili v glavi, ne vem kaj, neki del možganov, ki je za religiozno, za versko, ki je za verski, to zaprejamo tudi na gospoda Petra Vrapca, ki je, da so odkrili, to so prav posnetki z Pentagona, ki oni njim to predstavljajo. Pravi, to smo odkrili tale režen, ne, recimo, v možganih, ki je za odnos z Bogom. Ne. Pravi, in mi potem tega lahko... Aktiviramo ali pa dezaktiviramo? Tistega mi lahko na nek način ga unesposobimo, ne, in tisti potem ne bo imel več neke verske blodnje, ne, in se pravi, potem ne bo imel tega odnosa z Bogom. To so hoteli te teroriste, ne, in potem Če da ne bodo kdo prestrašen, kakorkoli, je pravi, pa kak bi naj to naredili? Potem ono vojska sprašuje, one tam fanteke od sprede, ne? Pravi, kak bi naj to naredili? Pravi, ena stvar je injekcija. Kar kratko? Čisto enostavno, tako je povedal. Se da ciljati točno določen... Ja, mislim, ti lahko za injekcijo, recimo, ti spraviš v človeka noter mimo vseh mehanizmov obrambe, telesni, tako praviš noter v njega, kaj češ v njegov krvni sistem, ne? In to je čisto nekaj drugega, kot če ti nekdo od tebe kašla, ti imaš svojo obrambo, imaš imunski sistem. Točno. To pa gre direktno, in to je lahko, nekaj čin, lahko zelo nevarno, če nekdo to izkoristi. Ne? Zato so ravno ti tehnologija nanolipidov, pa tega grafena, ko so rekli, da tudi cepivih, in ravno so eni rekli, finta je v nanolipidih, ker prebije obrambo celic, ker se lahko zlije za celično membrano in tisto, kar ona transportira, lahko gre potem na trajnost. Tega, to ni tako dolgo, ampak mislim, no, zdaj že verjetno dlje, kot se mi mislimo, celo mi, ampak ja, bi verjel, no. So pa rekla, bi vseeno to trgovino otrok, daj, ali pa naj Trumpa prej vprašamo, verjamete QAnonu Trumpa, pa tom, kako z njega delajo lik, oziroma da tu v zadju načrt se izvaja, to so ti neki, kaj so že white hats, beli klobuki, ali kaj so že, imamo pod kontrolo tudi pedofilsko mrežo, ne samo v Ameriki, Trump bo, veste, tisto podobo, da rešitelj, skoro Rambovsko otroke rešuje. Verjamete to podobo, ali demonizacijo, ali pa delanje posredno preko tega tudi Trumpa za rešitelja, junaka? Zdaj, kakorkoli je bila zgodba s Trumpom prej, on ima tisti svoj Trump building, ali kaj je z 3-6-kami narejeno. Ja. Ne? In on njega, ravno BlackRock, se pravi, ki obvladuje finance pa Vanguard in tako naprej, oni so njega baje rešili iz nekega, on je imel milijardne dolga. Nekega dolga, kakorkoli. Ja, oni so njega rešili. To je ta ekipa, ki je v bistvu glavna moč tega sveta je denar. Ja. Ne? In oni pa fizična sila, vojska. Zato tudi vojne ne preneha, da te lahko fajn služijo. In oni so njemu so tu plačali. Ampak kakorkoli je,
Mislim, da se je on na nek način spreobrnil osebno, aha, k Bogu. Ne? To je moje mišljenje. Ne? Kar ne pomeni to, da ni bil on korisni idiot, to, da so ga uporabili tu, ja, kar se tiče teh cepiv, pa te darpe, pa tega. Ne? Ampak on je, on pa misli, da osebno se je spreobrnil in enostavno ti ne moreš obvladovati take širine, informacije, vsega tega in enostavno tudi moči nimaš, da bi ti bil neki samostojni tam baletnik. Ne? In oni so izkoristili, sežada, oni so njega izkoristili, njegovo to željo, tudi po neki časti slavi prvem mestu, so ga enostavno izkoristili, ne? In ga tudi po moje tudi izkoriščaš. Ja. Ampak on osebno mislim pa, da se je spreobrnil k Bogu in kot takšen, pa njegova žena, se pravi naša Slovenka, in kot takšen je lahko neka lučka, mogoče Bog lahko preko njega karkoli dela. Ne? Ampak glede na situacijo, kot so bile tiste volitve, zdaj, ki jih je on zgubil, ne? Ja. Dobro, to je moje osebno mišljenje, pa glede na dokaze, ki so, so bile totalno lažirane. Ne? On je dobil z velikim, ja, velikim procentom. In če sem čisto skrit, mislim, da tudi več ali manj vse volitve po svetu niso več to, kar si mi mislimo. Ne? Ampak se nastavljajo svoje ljudi, gor, ne? Ki jih potem obogajo. Se pravi, tudi tiste, ki so malo, ne vem, kot Srbije, recimo premierko in tak naprej, take smeri, ne pa Holandci, pa tako. Ne? Pravi, on enostavno, po moje, nima neke moči, ne? Ker enostavno ta sila, ker če imaš ti vse pozicije v rokah, sila je, težko boš, tu dobesedno nekako čudežno, če bi se tu lahko ja, rešil. Ja, ne pustijo. Mislim pa, da on, od tale QAnon, kaj je že tiste variante, ne vem, to so, mislim, da je veliko poštenjako, ar dejansko tudi v Ameriki, ja, Amerika še je edina, kljub temu, to še strigam, najbolj svobodna. Ja. Ne? Ker imajo, recimo po človeško gledano, imajo republikanci, pa tile imajo orožje, ne? Enostavno oni pa potem imajo samostojne države, ne? In oni so rekli, mi to sploh ne šmirglamo. Pravi, tam je še možno, še kljub temu nekaj in tam so ljudje, ki so pripravljeni dati življenje, recimo za to, ne? Vojaki, ne? Patrioti, razumeš, ko vidijo, da so to jih pravijo, po domače povedano nalagali, ne? Ja, da so jih nalagali, da so bili oni tudi useful idiots, za njihove neke cilje, pa za denar po celem svetu. Ne? Niso pa dejansko bili to, kar sem obljubljali, da bodo neki patrioti za Ameriko, za demokracijo, tako naprej. Zdaj, če se nekdo polasti tega samega vrha, potem seveda tu manipuliranje. Ne dovoljujte, jaz samo upam, da je Trump na tej poti, kot pravite, sam malce dvomim, ampak Bog daj, da je tako, ne moreš pa ti solirati. Sej, mislim, svojo politiko, vse to je Kennedy nekaj probal, pa vsi imamo, kaj se je zgodilo. Ne? In, ampak ne, omenili se to, da del ameriške, tudi ne vem, nacionalne garde ali pa republikancov ali pa zavednih, ne, se ne bo kar tako pustil, ne, na zadnji gre za 50 držav, ampak to veste, ne, da zdaj verjetno, ne, da je pred kratkim, oziroma napovednik je že za ta film o ameriški državljanski vojni. In vi imate dosti teh prek zabavne industrije, ne, so rekli, da se marsikaj izda javnosti, ker oni imajo to eno twiste, tako sprevrženo logiko, ne, tudi ti, bom rekel, kar satanisti ali pa ki so v zadju, ki vodijo kabalisti, da imajo kot v svojo etiko, da povedo, na nek način povedo, ali prikrito, ali bolj odkrito, ali skozi zamegljeno, ali skozi zabavno industrijo in da so recimo tudi prek risank, kot je Simpsonovi, potem tista risanka iPad Goat, tista je zelo, tam marsika je prav čudno. Ne? In so bili tudi že drugi filmi, ki so napovedovali prihajajoče dogodke. Tudi pred COVID-om je malo pred tem šlo o epidemiji. Zdaj sta dva taka filma, oziroma eden je bil malo zdaj že nazaj, ne vem, leto dve, o trgovini z otroki, Jim Caviezel, ne, ki je pa bil prezrt, potem pa ta zdaj, ko gre v ameriški državljanski vojni. A mislite, da vse tukaj kuha, da lahko tudi tam znotraj samih Združenih držav kaj poči? Ravno tudi zaradi vprašanje, Trumpa. Vprašanje, koliko imajo moči, ne? Zdaj, kar se tiče, to zdaj po človeško gledano, oni pač imajo orožje, zdaj, če ima nekdo orožje, ampak mislim, to je tehnologija, ki je nam neznana. Ja. To obvladujejo sama špica obvladuje tehnologijo. Nekaj, ne? Zdaj smo imeli recimo
na papežov kip, oziroma papežov kip je vdarila strela. Ne? Oni imajo tako tehnologijo, oni lahko to naredijo, razumeš? Lahko, da je bilo realno, ne? Ampak lahko pa je bilo in tisto kupolo in tu se da to na cilja, to je mala malca, zato ker mi niti ne poznamo, gledeš, imamo te telefone, pa kaka tehnologija že tukaj, ne? Kako pa želi tisto, kar oni imajo, od tiste harpe že zastarelo, pa je, da so ga že, ne vem, kdaj so ga opustili, da zdaj nadgradijo navadne tele radare, ne? Na tako stopnjo, pravi, ki so v njihovi lasti, pravi, v njihovi kontroli. Ne? Pravi, tako da to, oni imajo tako tehnologijo, tako da vprašanje je, kako bo prihodnost, da, če bodo dovolili, kako vojno, vemo pa, naprimer, zdaj, ko mi dva take stvari se pogovarjamo, da imajo tako imenovanje FEMA camps, imajo v Ameriki, poznate tisto, ne? Mislim, da okrog 2500 ali 3500 je tisti FEMA kempov, ki so nagelnoji, rečemo na Štajerskem, da pravi novi, neodprti, ne, niti eden še ni bil odprt, pripravljeno vse za sprejem ljudi, z trugami in tako naprej, ne? Tam čaka in tudi, ko so bile te povodni dol, ko so bile res teške, niti enega niso odprli. Ne? Se reka, tudi... Pravi, tisto se čaka, kaj, on je, seveda, vsi scenariji so možni, ne? Ja. Tudi taki žal krvavi. Se to je ključno, ne? Ker sem jaz enega poslušal, ki je do zdaj mi res naredil vtisk, ki je rekel, več scenarijev je hkrati na mizi. Gredo pa samo v tistega, za katerega lahko garantirajo, da bo izid točno takšen, kakšnega si želijo. Ker lahko ga tudi dajo na hladno, čez čas, pozabijo na njega, grejo na tretjega. Torej, ne iz... Tudi mi, ko zdaj preigravamo te ideje, lahko se nič od tega, lahko kaj desetega se bo odigralo, ampak ko gredo v neko stvar, vedo, kakšen je pričakoval, mislim, skoraj si garantirajo ta učinek, ki ga želijo doseči. Ne? Tako da, Bog ne daj, ne? Ker so, ampak ne, tudi za Putina so rekli, oziroma zakaj se ta vojna v Ukrajini toliko pozneje, ker so šele po letu 2014 razvijali neke orožja, ki so zdaj se dokazala, da niti NATO jim ne more parirati potem ne samo z droni, ali pa tudi z motnjami elektronskih komunikacij. Potem imate tudi ta DE-2V Directed Energy Weapon, ne, kjer dejansko, tako ste rekli, lahko na mislim, mikrovalovi ali pa tudi z laseri lahko na kvadratni centimetr z velikih razdalji naredijo, ne vem, ali mislim, tako se grejejo oziroma tudi da eksplodira. Tako da tega ne... To govoriva za to, da se zavedaš, ne, da ta svet, pravim, vodijo tudi druge sile, da si miren, da vendar na nek način miren, zupaš Božje varstvo, iščeš pri sebi ta nek notranji mir. Ampak recimo, če bi vas tako proti koncu malo že spraševal, katera naslednja tema, omenili ste, da vas sicer ta svetovno zdravstveno organizacijo, ta triti, ta pogodba oziroma sporazum zanima, ali je še kakav od teh tem, ki jo imate v bližnji prihodnosti na vidiku? Momentalno sem tako stisnjen z časom pa z nekimi obveznostmi, tako da nisem kaj dosti razmišljal, mi je pa zadnjič, pa ni tako aktualna, ne, ker najbolj pomembno je to, da smo mi z Bogom, to je najbolj aktualno, to moramo biti z Bogom, kakršna koli situacija je, da smo z Bogom povezani, da se spovemo, da obžalujemo, da iščemo Boga, kot pravi Sveto pismo. To je tisto, kar je najboljše za človeka, za človeštvo, za Slovenijo. In moramo povedati, da živimo pač na tem svetu, ki ne vem, če jaz ne bi imel vere Boga, mogoče bi enako razmišljal. Ne? Rečemo, ja, če ne bom jaz njega, bo on mene. Ne? Ja. Zabravi, tako da oni, ti ljudje pa tako razmišljajo, jim dam vsako čas zelo pametni, zelo inteligentni. Ne? In mislim, asi so pravzaprav v zlu, ja, če smem tako reči. Ja, intelekt, ampak ja, mogoče pa tudi v tem nekem preživetju, neko manj drugo logiko. Ne? Tu bi prirano, to še pred koncem še omeniva ta makijavelizem, ne? Cilj posvečuje sredstva. Sej tudi, bom rekel, pošteni ljudi poznamo, vem, zasebni izkušen, ko tudi hitro premami, ne? Sej za dosego dobrega cilja, pač če moram malce upogniti vest ali pa kršiti kak božji zakon, sej tudi
konc koncev za dobro želimo. Ne? Ali je zdaj ta celo zelena agenda, da bo planet lepši, da ne bo izumirane vrste, ali da zato pač potrebno nekaj ljudi tudi odstraniti ze sveta, ker smo mi virus. Ne, ta makiavelizem, cilj posvečuje sredstvo. A to zaznavate tudi, jaz zaznavam vsaj kot mojo osebno skušnjavo, ker zelo včasih na tankem ledu, da bi temu popustil, ali se strenjate, da je to neka ta latentna grožnja za vsakega človeka, da bi rekel? Seveda, ne, to je, v bistvu gre tudi v ta duhovni koncept Bog ali hudič. Ja, ja. In kot je rekel profesor Stres, da je za njega najmočnejši antikrist, je za njega Nietzsche. Ne? Ja. Volja do moči. Volja Zapravi, če imaš ti moč, potem ni važno, ti lahko to narediš, ono narediš, tak naprej. Neki cilj je lahko, ne vem, lep ali pa kakorkoli, ne? Ampak dejansko gre samo za dve stvari. Gre za ljubezen, poštenost, pravičnost, sobivanje ali pa gre za silo, s katero ti uporabiš, da sebe uveljaviš tudi na račun drugega oziroma obstanaš. Ne? Ali je človek človeku volk ali pa človek točno. Človeku prijatelj. Točno. Točno. Prve, ni enostavno živeti v tem svetu, nam. Sploh, ko prideš na svet, ne veš sploh, kaj se dogaja. Sim, zdaj pred kratkim sem videl prvič fotografijo tezenskega pancergrabna, torej tankovskega jarka, ki je dolg recimo, ne vem, enih 30 metrov, ne, ali kaj takega, ne vem, tak si mislim, ali pa sigurno, ja, 25-20 metrov recimo širok, pa dolg ne vem koliko kilometrov in so nastala fotografija z tistega časa, pravi to ne da me zanimalo, ampak me je presenetilo, sem to ugotovil, in tam je polno trupl. Ne, vrha, z vrhom tisti. Ne? In ve, malo so ga odkopali, potem bi najprej računali, kako je to bilo. Ampak hočem reči kaj. 10 let pred mojim rojstvom so to recimo napolnili, sve ne to, pa tudi drugi so verjetno jame polnili, kakorkoli. To ne želim, ne, ono levo govorim o zlu, ne? Kot pravi apostol Pavel, nam se ni bojevati zoper človeka, ampak zoper duhove. Ne? In boj je duhoven. Ne? Dobre, mi prideš na ta svet, nimaš informacij, nisi z Bogom povezan in zdaj pa ti živi. In ta svet je že znamovan za zlom. Tudi če mi dva gremo nazaj skozi zgodovino, vidimo samo klanje, prevare, ubijanje, sužnje, zasužnjevanje in tako naprej. Sicer na nekih obdobjih, ne vem, 20, 30, 50, 40 let, ampak to je to. In dejansko ne more zdaj ti biti naenkrat pametni pa vse to pogruntati pa videti in so potem nujne tudi nedolžne žrtve. Ne, nedolžne žrtve so nujne. Ne. Torej, to je zlo, nas muči. Ne, in mi smo, zato pa Jezus je, ni enostavno kar tak nekaj biti pametno. To je Jezus mogel iti na križ. Ne, in dejansko za popolno žrtvijo nam odpreti pot skozi morje. Recimo Exodus, zdaj se je malo tako povedal. Ne, zelo lepo ne, ste zavljali. Ne, razumeš, je odpreti, ne, morje, skozi, ker znamno ni rešitve druge, ne. Wow, ni druge rešitve. No, ja. Amen, na to, kar ste rekli, tako, z Božjo pomočjo. Želim vam tudi pri vašem poslanstvu, ki ga upravljate, on rekel, TV Exodus še naprej, po končno držo zvestobo Kristusu, njegovem naukom, in vse dobro. In upajmo še kdaj. Hvala lepo, gospod Bernard, za povabilo. Me zelo veseli, da smo precej istih misli, pa mogoče tudi malo tak sorodne duše. Oba dva iščema, pa hočema hoditi za Bogom. Naj nam Bog res pomaga, pa vsem vašim dragim gledalcem tudi. Upam, da jih nismo preveč prestrašili. Vsekakor pa verjamemo, da je dobro Božje močnejše od zla. Še enkrat amen. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bila oddaja. Vse, kar ste želeli vedeti v teorijo zarot, a niste upali vprašati. Do naslednjič, lepo zdrav.